Dober dan. Vsi smo že kdaj čuli za kilo oziroma pruh, ko ga v bistvu povzroči neko močno mišično naprezanje, ponavadi. Kaj pa za hiatalno kilo oziroma hiatalna hernija se velikokrat tudi reče. Zato se mi pa zdi, da veliko kdo od nas še ni čul. No, to je v bistvu tema, o kateri se bomo danes pogovarjali. Dobil smo v bistvu prošnjo, že kar en cajt nazaj od enega, ko pač mi spremlja moje vloge pa moje objave pa to, ko se sam srečuje z stanjem hiatalne hernije in ga predvsem zanima, kakšne treninge lahko delaš, če te prizadene pač to stanje, se pravi hiatalna hernija. Sem se pa itak odločil, da bom tudi čist mal dodal še bolj iz celostnega vidika, se pravi, kaj bi jaz še naredil pred treningom za mišično maso iz vidika hranil, ker je to tudi v bistvu ful pomembno, še posebej pri hiatalni herniji, hiatalni kili, hiatalnem pruhu, to bom zdaj uporabljal tudi 3 besede, da ne bo slučajno kdo mislil, da se pač v čemerkoli razlikujejo. V glavnem odločil sem se, da bom tudi malo bolj celostno pogledal na to, da bomo malo nekaj povedali tudi o prehrani. Zahvalil bi se še svojim vsem Patreon podpornikom, tet mesec imamo spet eno novo gospodično, tako da hvala lepa, ko skrbite, da pač ostaja moj content na takem nivoju, ko je, pa da tudi poskrbite za kako idejo, za kako novo objavo. No, zdaj pa lahko začnemo. Kaj hiatalna kila sploh je? Čisto klasična definicija kile je, da nek organ zdrsne skozi neko odprtino in pač tam pol ostane in povzroča težave. V našem primeru, ko govorimo o hiatalni herniji, se to zgodi z želodcem oziroma z delom želodca. In sicer takrat, ko želodec zdrsne mimo prepone, do tja nekje oziroma na tisto mesto, kjer se požiralnik pripenja z želodcem oziroma kjer se združita. To mesto, kjer se združujeta požiralnik pa želodec, se v fiziologiji oziroma v zdravstvu kakorkoli pač pravo ime tega je hiatus. Zato se tudi imenuje hiatalna hernija oziroma hiatusna hernija. Zdaj hiatalno hernijo lahko v bistvu ločimo na 2 glavni obliki, bomo pa pol v nadaljevanju videli, da so v bistvu 4. Prva oblika je, po moje se po slovensko reče drsna, v bistvu je sliding, pravi izraz, zdaj ne vem, jaz sem jo pač prevedel kot drsna hernija. Druga oblika je pa paraezofagealna hernija. Tu zdaj tudi prosim, če sem povedal narobe drsno, pa paraezofagealno hernijo, da jaz sem to prevedel v slovenščino za svojo logiko. Ne vem, če je to prav, teda če kdo ve, kak je prav, če sem zdaj zajebo to, prosim, da pustite v komentarju, prosim, da pustite komentar, pa bom pač popravil, oziroma bom dodal pod opombe. Ok, to sta v bistvu 2 glavni obliki. Zdaj, ponavadi gre naš požiralnik skozi želodec in se tam na enem mestu, ko se imenuje hiatus, pripenja z želodcem. In pol, da je vse na svojem mestu, v bistvu skrbi trebušna prepona. Se bo itak zdaj tu slika pokazala, da boste videli, trebušna prepona je tako kolo, tu vmes gre v bistvu požiralnik, ki se pripenja z želodcem in tu največkrat, oziroma tu nastane problem pri hiatusni herniji. Se pravi, pri drsni herniji se v bistvu zgodi to, spodnji del požiralnika in del trebuha oziroma trebuh, načeloma kar cel, zdrsneta skozi trebušno prepono v prsni koš. To je ta drsna, ta prva verzija, ko smo rekli. Potem imamo pa še to drugo s tem zanimivim imenom, paraezofagealna hernija. To je pa v bistvu to, da sam del želodca zdrsne skozi trebušno prepono in se lahko velikokrat zgodi, da zaradi tega, ker je v tistem delu, ko on gre skozi, tam, ko ga prepona drži, manj prekrvavljen tisti del, ko v bistvu gleda skozi. In lahko pač povzroča bolj nevarne simptome oziroma stranske učinke. Ta druga je v bistvu bolj nevarna od one drsne. Ok, pri tem pregledu študij, ko se bo zdaj tule pokazal, so pa razdelili hiatusno kilo na 4 tipe. Se pravi, prvi tip je drsna, drugi tip je una, ko ima fajn ime, ko ga zdaj ne bom več ponavljal, ker se mi bo jezik zavozlo. In pol je tretji tip. Tretji tip je pa v bistvu neka kombinacija obeh dveh tretjih delov. Pol imamo pa še 4. tip, to se pa zgodi takrat, ko gre skozi to odprtino tam pri preponi pa pri požiralniku kaj druga, ko pa naprimer ni želodec, se pravi vranica, lahko gre tudi skozi. Se pravi, nekaj drugega kot želodec, to je tip 4. Ok, kakšni so zdaj simptomi, ki kažejo na to, da imamo enega od teh 4 tipov hernije? Sicer jih je ful velik, ampak zdaj bom naštel glavne. Prvi je bolečina v prsnem košu, drugi je naprimer pekoča bolečina pod prsnico oziroma v delu prsnice. Pol je še en, ko je tak še kar logičen, slabost, neko spahovanje, tak občutek, tako da nam bi kislina narasla, čuden okus v ustih, pa tak čuden von, pa še bi jih lahko dodal, ko jih je še več, ampak to so tisti glavni, ko se res velikokrat pojavijo oziroma so tudi pogosti pri tem, ko se pol srečujejo s stanjem več let. Ok, kaj pa v bistvu zdaj povzroča to stanje? Zdaj, vzroki niso čisto znani, oziroma mogoče so znani, samo je tako, da bi rekel, ne veš, kaj je prej, ali je bila kura ali jajce. Bolj ko ne se kažejo vzroki predvsem o stanju mišic, predvsem
trebušne prepone, a jo znamo mi aktivirati, oziroma imamo kako poškodbo trebušne prepone, oziroma imamo oslabljeno trebušno prepono. Vzrok bi lahko bil tudi povišanje pritiska v trebušni votlini, ki lahko nastane zaradi slabih mišic okoli hiatusa. Ena od teh je tudi naprimer trebušna prepona, teda smo spet pri trebušni preponi. In bolj še zadnje, pa v bistvu genetski, to je pa v bistvu prirejena odprtina, oziroma niti ne odprtina, samo malo več prostora okoli požiralnika. Tam pa dejansko nam skoraj ojačanje trebušne prepone ne bo nekaj veliko koristilo. Tveganje se pa najbolj povečajo ob tem, da smo naprimer kadilci, da nosimo preveliko telesno težo, pa starost. Zdaj po 50. letu se tveganje stopnjuje vsako leto. Kaj pa zdravljenje? Zdaj, mi imamo več vrst zdravljenja. Ena je celo tak, da določeni ljudje, ko se srečujejo s hiatusno kilo, načeloma imajo tako blago obliko, da se zdravljenje sploh ne priporoča in pa živijo s tisto obliko, ko jo imajo. Druga tehnika zdravljenja je naprimer tak, da v bistvu vplivamo na kislino v želodcu. To pomeni, da višamo pH kisline, to pomeni, da je manj močna in to v bistvu pripomore k tisti pekoči bolečini pa spahovanju, da je tega manj. Kar sicer deluje pri samem stanju, ampak lahko pa pol zaradi tega poslabša absorpcijo oziroma predvsem metabolizem oziroma prebavo določenih hranil v želodcu, ker pa želodčna kislina ni tako močna. Tako da moramo biti tudi na to pazljivi. Pol so pa seveda še drugi, ko pa v bistvu vplivajo, se pravi na debelost, fizično aktivnost, na kajenje, to da pač ne kadimo, na starost ne moremo vplivati, pa nasploh lifestyle, kakega imamo, da je malo bolj optimalen, da ni zdaj nek, ko vemo, kak je. V glavnem, lifestyle predvsem lahko vpliva na izboljšanje stanja tudi. Se pravi, najmočnejša preventiva, ko je lahko, je to, da prvo kot prvo ne kadimo, drugo kot drugo smo določen nivo fizične aktivnosti delamo pač na tedenski ravni oziroma na življenjski ravni. Polje pa še tista, ko je najpomembnejša, je pa to, da ne hodimo v fitness ali pa na kamorkoli pač hodimo trenirati samo te mišice, ko se fajn lepo vidijo, bicep pa six-pack, ampak da tu pa tam naredimo kdaj kako jogo ali pa kak pilates na tak način, da se osredotočamo na notranje trebušne mišice. Ne rabimo zdaj hoditi prav na jogo, pa prav na pilates. Lahko se tudi na internetu najdejo določene dihalne vaje, pomagajo temu, da znamo mi prepono aktivirati. Bom tudi govoril pol o tem. Pilates pa joga sta pa ena izmed boljših sam zaradi tega, ker se ful naučimo uporabljati notranje trebušne mišice, če delamo vajo prav. Na začetku sem hotel povedati, da nisem zdravnik, sem osebni trener, prehranski svetovalec in to, kar bom jaz zdaj dal kot priporočila, ne upoštevati kot sveto. Zaradi tega, ker karkoli hočete spremeniti, če se srečujete s tem stanjem, se prvo posvetujte s svojim zdravnikom. Da ne bo pol kdo hodil mi v komentarje, pa jaz sem pa to naredil, pa je bilo še slabše. Ja, zaradi tega, ker se nisi posvetoval z zdravnikom. Tako da vsak na sebi ve, kaj pa kje je meja. Ok, da pa kako lahko mi to stanje v bistvu nadziramo? Zdaj, zdravstvena stroka priporoča, da se 3 do 4 ure pred neko fizično aktivnostjo pač ne je, oziroma se je malo manjši obrok, zaradi tega, da ne povzroča pol pač dvigovanja kisline pa vseh težav, ko se pač pojavljajo pri tem. Priporočajo tudi nasploh, da si obroke razdelite na več manjših tekom celotnega dneva, tako da lahko nesete določeno količino hranil, ko je pač vam cilj, in pa zaradi tega, da ni onega ful močnega dviga kisline zaradi prebave, pa da se ne dolgo prebavlja, da pač malo znižamo tiste simptome, ko se lahko dogajajo. Priporoča se tudi, da če se že nosi pas, je ful sproščen, oziroma da se ga sploh ne nosi, pa da se nosijo neka oprijeta oblačila, ko ne preveč stiskajo trebušni del. Priporoča se tudi, naprimer, pri spanju, da je glava dvigena, vsaj toliko, da je brada malo zaprta dol, zaradi tega, da se pač dvigne del, da ne kislina teče gor. Ok, to je bilo zdaj, kar stroka ve, pa kar sem jaz pač ven potegnil, ko sem se šel malo poglobiti, kaj to sploh je, da vam bo malo bolj jasno, kaj je hiatalna hernija. Tako da upam, da sem vsaj to malo razjasnil. Zdaj pa gremo na to, kako bi jaz delal treninge, oziroma kaj bi pri treningih pazil. Prva stvar, ko je najbolj pomembna, ko bomo govorili danes o hiatalni herniji in vadbi. Čisto pri vsakem posamezniku bo treba delati drugače. To si zdaj zapomnite. To, kar bom jaz zdaj povedal, so neka splošna priporočila, ampak vsak od vas, ko bo gledal tudi video, pa če imate to, se bo mogel na drugačen način posvetiti pač izboljšanju fizičnih sposobnosti. Prva stvar glede fizične aktivnosti. Jaz bi na začetku, dokler da je stanje še hudo, izločil vsa gibanja. Naprimer, tako je tek, ali pa neki skoki, ali pa neki, kjer se glava premika iz spodnega položaja v zgornji položaj, pa je enkrat nižje, ko je želodec enkrat višje. Naprimer, pa taka gibanja, ko bojo face premikala naše notranje organe. Tega bi se jaz za začetek izogibal. Pol bi naprimer tudi vse statične aktivnosti, tako je naprimer, zdaj najboljši primer, ko se ga spomnim, je negativni bench, ko v bistvu je glava nižje od kolka oziroma v želodca in mi ležimo, tako da se bo tule zdaj slika pokazala.
taka vaja, naprimer, tudi če je statična, pa ne premikamo notranjih organov, že sam s tem, ko se bomo naprezali, bo več možnosti, da prije kakšna kislina gr, da se karkoli pač odprtina poveča, pol druga stvar je pa itak, da smo nageni. Teda tudi take se bi jaz izogibal, ker niso nujne, da jih delamo. Zdaj pa tudi, naprimer, če pogledamo če sem zdaj izločil vse neke bolj dinamične aktivnosti, pa tudi določene statične aktivnosti, lahko pogledamo počep ali pa mrtvi dvig, ko bi naprimer bila dejansko 2 varni vaji, zaradi tega, ker je glava skozi nad trebuhom, ni nekih skokov, pa tega, da bi se notranji organi gibali, ampak je pa mišično naprezanje. Se pravi, ko bo veliko mišično naprezanje, bo večja možnost, da bo ta luknja odprta zaradi trebušnega pritiska notranjega in lahko povzroča tudi težave. Teda tudi to pazimo, kako izvajamo. Ok, zdaj sem pa v bistvu prikazal to stanje, tako da se nič ne sme trenirati. Ampak to ni bil moj namen, zdaj sem v bistvu dal skozi sam priporočila. Zdaj bomo pa šli na način treninga, ko bi ga jaz priporočal. Prva in najpomembnejša stvar glede treninga je moč trebušnih mišic. Ampak ne se zdaj osredotočati na six-pack, une lepe mišice, ko se vidijo, ampak na une mišice, ko se dejansko ne vidijo, pa so funkcionalne in jih nujno potrebujemo, tudi če nimamo hiatosne kile. In to so mišice trebušne stene. Predvsem tule namigujem na prepono, ko sem jo že prej 10-krat omenil. Zdaj, ko govorimo o teh mišicah, notranjih trebušnih mišicah, imamo ful dobre vaje, tako so naprimer dead bug, medved. Pač sem že velikokrat objavil kako vaja na Instagram, tudi da si lahko greste pogledat, ene par jih bom objavil tudi v Patreon skupino, pa tule bom delil v opis 2 videa od enega, ko v bistvu se srečuje s tem, pa jo si malo popravil od enega youtuberja. Nisem pregledal, ne vem, kako je on korekten pa to, ampak tak na hitrico, ko sem pogledal, izgleda kar zanimiv. V glavnem, osredotočite se lahko na ojačanje že prvo kot prvo sem z dihanjem. Tako sem prej rekel, z jogo, z pilatesom, z določenimi vajami za rehabilitacijo križa. Se pravi, prvo naj vam bo to cilj. Prvo si naredite bazo s tem, ko boste znali trebušno prepono aktivirati, pa trebušni steznik, pa vse druge notranje trebušne mišice, pol pa lahko mi gremo gledati naprej, kaj lahko zdaj delamo. Se pravi, to je kot neka baza in če bi mogel dati neko piramido, bi v največji del predstavljala moč notranjih trebušnih mišic. In zdaj, ko znamo uporabljati trebušno prepono, predpostavimo, da smo bazo naredili, bomo šli prvo pogledati, kako bi jaz izvajal kardio vadbo. Zdaj, kardio vadbo bom razdelil na 2 dela, se pravi, dolgo vzdržljivostno kardio vadbo ali pa kratko laktatno vzdržljivost oziroma trening laktatne tolerance. To sta dve različni stvari. Zdaj, kardio vadba sama po sebi ne predstavlja težav, tudi če nimamo ojačanih trebušnih mišic, razen če gremo nek tek ali pa nekaj. Če mi hodimo, če mi gremo na airbike, če mi gremo na roverja, pa vzdržujemo nekaj 60% pulza oziroma določeno število pulza, ko ga rabimo, da je pač tempo pogovorni, nam načeloma ne bi smela povzročati težav pač hiatalna hernija. Pri laktatni toleranci, ko se moramo pa bolj naprezati, pa lahko prej pride do težav. Zato je spet pogoj trebušna prepona. Ampak v glavnem, ne glede na to, da se mi spuščamo v klasično kardio vadbo za dolgotrajno vzdržljivost ali pa laktatno toleranco, pri obeh dveh stvareh bi priporočal, da izberete neke pripomočke, predvsem trenažerje, ki bojo omogočali, da se ne boste preveč gibali v smislu notranjih organov. Se pravi, to so dober je airbike, ful dober je tudi rower, dober je tudi stepper, dober je lahko orbitrack. To pomeni, da lahko jaz grem na rover, pa tam delam 1 uro v easy, pogovornega tempa, bom delal na svoji dolgotrajni vzdržljivosti. Lahko grem na rover, pa delam tempo 80%, 20 minut, pa bom delal na svoji laktatni vzdržljivosti in z nobeno aktivnostjo ne bom povzročil višanja oziroma povzročanja simptomov hiatalne hernije. Se pravi, tu smo zdaj razdelili splošno vzdržljivost pa laktatno toleranco. Zdaj pa gremo dalje. Vadba za moč. To bo večino ljudi verjetno najbolj zanimalo. Jaz bi vadbo za moč izvaja skoraj nujno, razen če je res zelo, zelo hudo stanje, ampak vadba za moč lahko sam koristi, če se dela prav, pa če se dela pametno. Zdaj pa iz vidika maksimalne moči oziroma aktivacije mišičnih vlaken imamo 2 stvari. Lahko delamo full velika bremena z manj ponovitvami, lahko delamo pa eksplozivne gibe. Jaz bi na vašem mestu prvo preveril, kaj mi povzroča več težav, se pravi, mi povzročajo več eksplozivni gibi, kar verjetno bojo, ali povzroča več težav maksimalni dvigi, kar jih tudi lahko zaradi naprezanja. In po bi se odločil, kjer ga bi delal. Če nič od tega ne gre, lahko za mišično aktivacijo uporabimo tudi mišično utrujanje, kar ponavadi delajo bodybuilderji. Ne bo prišlo do take visoke aktivacije, kot naprimer pri maksimalnih dvigih ali pa pri eksplozivnih gibih, ampak še vseeno ne bomo full dal, če vseeno bo, ne vem, 85% aktivacije mišičnih vlaken. Tako da, to je iz vidika aktivacije mišičnih vlaken oziroma maksimalne moči. Poslužujte se vaj, ki vam pašejo spet
izbirate lahko med temi tremi. Glede vadbe za koordinacijo in propriocepcijo, tudi nimam kaj zapametovati zaradi tega, ker se da čisto vse delati, predvsem sam pazite pri propriocepciji, da ne boste spet, da ne bo glava nižja od trebuha, pa da ne bo nekih eksplozivnih gibov. Lahko izvajate pa oboje dvoje. Tule nimam niti nobenih priporočil zaradi tega, ker niti ni full omejitev. Potem imamo pa še vadbo za vzdržljivost, ki jo pa jaz osebno ločim na mišično vzdržljivost kot vzdržljivost v moči ali pa kardiovaskularno vzdržljivost. Zdaj, kardiovaskularna vzdržljivost, to je dolgotrajna vzdržljivost, ko smo že prej omenili, da tule ne bom nič kaj pametoval, to uporabite airbike, lahko hodite, lahko uporabite stepper, lahko uporabite rover. Važno je, da je tempo tak, da ciljate na dolgotrajno vzdržljivost. Pol imate pa na drugi strani mišično vzdržljivost, to bomo pa predvsem dosegli s tem, ko bomo lažja bremena dvignali vsaj 30 do 40 krat, oziroma 60% breme, da dvignemo neki 30 do 40 krat, tam bomo delali na mišični vzdržljivosti. Spet pazite iz vidika naprezanja pri zadnjih ponovitvah, tam, ko se lahko začne pol zaradi trebušnega pritiska, če prepona ne bo dosti aktivirana oziroma ne bo pravega dihanja, lahko kaj potisne ven oziroma lahko pač karkoli zaboli. Tako da mišično utrujanje mislim, da ne bi smelo takih težav povzročati, ker ga lahko bolj nadzorujete, kot pa neke maksimalne dvige. Ok, in pol, če še slučajno pride vprašanje, kaj pa zdaj, če nimamo dosti močne prepone, nič ne moreš narediti, ojačati moraš prepono. To je v bistvu zaključek tega, pač. Močna prepona je tule glavna. Ok, zdaj pa čisto na hitrico nekaj glede prehrane. Tu je spet isto. Lahko se mi osredotočamo na to, da jemo hrano, ko manj dviguje kislino, ko je lažja za prebavo, ampak bo od vsakega posameznika do drugega čisto varelalo o dvigu kisline. Teda tule moramo sami prvo kot prvo ugotoviti, kaj nam ugaja, kaj nam ful dviguje kislino, pa kaj nam ne, da lahko gremo naprej. Ampak bom dal zdaj neke splošne smernice, ki mislim, da bi mogle za večino, po mojem mnenju, to niso zdravniške smernice, po mojem mnenju delovati iz tega vidika, ko ga bomo zdaj pogledali. Prva stvar je ohranjanje mišične mase, oziroma če imamo kalorijski deficit ali pa če imamo nek maintenance, pa da nočemo med treningom kuriti mišičnih vlaken, mi pa ne moramo 3 do 4 ure prejesti in se bojimo, da zaradi tega, ker nimamo dosti hranila v telesu, bi pa lahko mišice kurili. Ok, mi vemo, da je fajn pred treningom jesti nek polnovredno obrok, ko vsebuje malo maščob, malo ogljikovih hidratov enostavnih, pa določeno količino beljakovin, zato da imamo in gradnike in gorivo med treningom za boljši performance med treningom. Ok, zdaj pa predpostavimo, da imamo hidratalno kilo, ki nam ne dovoljuje, da 3 do 4 ure pred treningom jemo. Se pravi, bom jedel 3 ure pred obrokom oziroma celo 4, kar je še v bistvu boljš. To pomeni, da bom na trening prišel skoraj tešč. Ne glih tešč iz vidika, da ne bom imel zalog glikogena na filanih, ampak tešč. V trebuhu ne bo kaj, mogoče ne bo sladkor, glukoza krožil v krvi, zaradi tega, ker je že toliko od obroka in lahko, da bomo glih dosegali ta najnižji raven energije. Zdaj, kaj lahko v tem primeru naredimo? Za mišično maso je nekaj najboljšega, po mojem mnenju, kaj lahko naredimo, ko imamo to stanje, suplementacija esencialnih aminokislin. Tudi vej je v redu, če bi ga suplementirali prej, ampak vej se prvo kot prvo malo težje absorbira, ko esencialne aminokisline, malo mogoče bo bolj dvignil kislino in bo pač težje za prebavo. Če hočemo čist nič skoraj vplivati na prebavo, da bo trening res toliko, kar se da optimalen, ko je, jaz priporočam suplementacijo esencialnih aminokislin 15 minut pred treningom. Prvo kot prvo imajo ful hitro absorpcijo, po 15 minutah bojo v pretoku že krožile, teda to je prva stvar. Druga stvar, nudile bojo gradnike za mišične celice in pa gradnike za neurotransmiterje, kar je pa tudi ful pomembno med treningom, še posebej, če jih bomo mi hitro spraznali, ko bo trening mogoče malo težji ali pa 4 ure prej nismo jedli, lahko dejansko esencialne aminokisline koristijo. Tu pride v poštev tudi, da jih suplementiramo po treningu in med treningom, če vidimo, da nam to paše. Jaz osebno bi šel na svoje kile, se pravi 80 kil približno, če bi imel to, bi šel pred treningom 15 do 20 gramov, med treningom 5 do 10 gramov, pa po treningu takoj, 10 minut potem, isto 5 do 10, 15 gramov max. To bi naredil. Zdaj, jaz nimam nobenih dokazov, da bo to delovalo in da bomo ohranjali mišično maso, ampak to je moja teorija, pa predvsem boste vplivali na to, da vam prebavnih težav ne bo povzročalo, glede na to, da boste 4 ure prej ne jedli. Potem še pa druga stvar, če imamo mi prehrano urejeno tako je treba, bo načeloma glikogen itak še vedno v mišicah na filan. Teda glede tega se ne smemo bati, mišice bo imele dovolj hranil. To sem zdaj dal samo v primeru, če je nek kalorijski deficit ali pa da smo glih na maintenance, pa da se bojimo za našo mišično tkivo. Pa seveda je to samo moja hipoteza oziroma teorija, nima nobenih dokazov za to. Če pa koga še bolj podrobno zanima, glede na njega, pa kamo pač povzroča težave, pa kamo ne, mi pa ne pusti komentar, pa zasebno pa se bomo pač kaj pogovorila, pa bom probo kaj svetovati. Mislim, da sem preveč zakompliciral stvar, upam, da bo komu jasno, kaj sem hotel povedati, bomo zdaj šli samo skozi glavne točke, ki si jih moramo zapomniti iz tega vloga.
Prva stvar je, da bo čist pri vsakemu od vas drugače, in glede treningov, in glede prehrane. Druga stvar je, na prvem mestu je ojačanje notranjih trebušnih mišic, predvsem trebušne prepone, ki smo rekli, da jo lahko ojačamo z dihalnimi tehnikami, z določenimi tehnikami, tako je joga ali pa nek pilates, ali pa z nekimi vajami za križ, ko se lahko delajo, ko sem tudi naredil. Če koga zanima, naj mi piše komentar v Patreon skupino, bom pa tudi objavil. Tretja stvar je, da smo videli, da nas oziroma vas to stanje ne sme ustaviti pri napredku. Še vsem se da narediti, ko sem prej zgor opisal določene stvari, da pač je vadba lažja. Zdaj, jaz nimam pravice o tem nič govoriti, zaradi tega, ker se s tem nisem nikoli srečal in ne vem, kako hudo je, ampak iz takega vidika, ko sem ga pa zdaj predstavil, mislim, da bi lahko pač napredovali, da se vaš napredek ne bi ustavil, pa da ne bi izgubili motivacije pri treningih. Še posebej, če ste nek športnik. Tudi, ko mi je pisal, se mi zdi, da ima neka ultra vzdržljivost na naprezanje in ga v bistvu zato zanima, kako bi lahko treniral, da bi bilo lažje. Tako da mislim, da lahko s tem ne samo, da nekaj stagniramo, ampak tudi napredujete. To je pa v bistvu to. To so 3 glavne stvari, ki si jih je potrebno zapomniti in jaz sem jih pač prej nakladal, da sem malo bolj podrobno povedal. Hvala vam za ogled. Upam, da vam bo video vsaj malo pomagal. Če se vam zdi, da vam je pomagal, lahko šerate, lahko delite s kakimi prijatelji, lahko komentirate, da dobim feedback, da vem, da sem, ali vas še kaj zanima, sem kaj pozabil povedati, ali sploh nisem zadev bistva, kar je tudi možno. Teda prosim, če mi povete, da vem za naprej. To je pa v bistvu to. Hvala za ogled, pa se vidimo v naslednjem videu. Ajde!